Mi lahko poveste, s kakšnimi izdelki ste se danes prišli predstaviti samle? Alpina tovarna je letos prvič na sejmu prišla z planinskimi čevlji delovno obutvijo, pač glede na sejema, ne? Smo pripeljali program. Imate veliko interesentov, veliko strank, bom še kolega vprašala. Ja, je kar ja. Sploh včeraj, mislim, da včeraj v takem času je bilo ful, pa danes ful, tak da z obiskom smo izredno zadovoljni. Danes imamo s seboj našega paradnega konja. To je prvi ogreban lovski čevelj. Tukaj imamo baterijo in v bistvu ogrevalni sistem, ki pride v bistvu tukaj do prstov in potem pri prstih začne ogrevati, se pravi, da se potem segreje avtomatsko še celotno stopalo. Tukaj imamo gumb za vklop in izklop in za regulacijo, se pravi za jakost ogrevanja, o katerem govorim. Baterija zdaj zdrži pri nekih optimalnih pogojih 8 ur. Potem pa se da še, seveda, se da pri nas skupati akumulator in se da tole še napilati. Sem slišala, ste prvo leto tukaj. Kakšni so vaši vtisi? Ja, prvič, upam, da še kdaj smo zelo zadovoljni, navdušeni nad obiskom in tudi nad prodajo.